Dobrodošli v našo rubriko Dobro z dobrim, v naše posebne poletne oddaje, tokrat z menoj v družbi Petra Grmek-Green, ki mi bo povedala več o Make in Slovenija in konkretnih produktih, ki jih tam izdelujejo. Vidim take lepe kolesarske majčke. Petra, lepo pozdravljena. Kaj pravzaprav je Make in Slovenija in s čim se vse ukvarjate? Make in Slovenija, to je nova platforma v nastajanju, ki združuje slovenske, predvsem tekstilne proizvajalce, ponudnike tekstilnih izdelkov in predvsem storitev, šivanja, z namenom, da se bolj nekako celostno predstavijo predvsem tujim potencialnim naročnikom. In investitorjem morda. Tudi investitorjem, recimo, ne? Kupci sami so investitorji. Gre se za to, da Slovenija premore še veliko podjetij, ki so izredno aktivna, inovativna na področju oblikovanja, ampak predvsem šivanja tekstilnih izdelkov in dodatkov, in je to treba malce bolj obelodaniti, malce bolj spromovirati, ne samo navzven, ampak tudi navznoter. Veliko Slovencev se ne zaveda, da imamo še zmeraj zelo živo industrijo, ki je potrebno podpreti. Investitorsko seveda najbolj z nakupom in ja, tukaj imam samo nekaj izdelkov, primerkov, kaj vse zmoremo in premoremo v Sloveniji. No, zato sem pa prišel, Petra, ne, da naredimo malo promocije, kajti dober glas mora seči tudi tja vse v 9. vas. In s kakšnimi izdelki se pa pravzaprav ukvarjaš, kam si dala največ fokusa? Največ fokusa je na oblačilih in kar se tega tiče, moram reči, da se lahko tukaj v Sloveniji oblečemo vse. Premoremo v bistvu kapacitete, ki pokrivajo celoten produktni spektrum, od oblačil tudi do obutev, mogoče še najbolj poznamo blagovne znamke in proizvajalce obutev, ampak tudi na oblačilih. Mnogokrat se v bistvu nostalgično spominjamo velikih blagovnih znamk, kakršne smo imeli Mura, Labod in tako naprej, ne zavedajoč se, da so neki ostanki le-teh ostali v smislu produkcije in tudi nekih blagovnih znamk, ki izhajajo iz tega, ki pa niso toliko mogoče, niso toliko marketinško osveščena, da bi se bolj aktivno plasirali na slovenskem trgu. Tako da, kakor sem rekla, oblečemo se lahko vse, od t-shirt, majčk do športnih produktov, predvsem mogoče na športu je tukaj neki nabor najbolj, kako bi rekla, v koraku s časom, ne, in sicer se uporablja tehnološke materiale, ki so iz Daljnega vzhoda, ampak so narejeni tukaj v Sloveniji. In recimo, če se kar lotiva tehle športnih majč, to so dresi za kolesarjenje. Za kolesarstvo. No, zakaj sem prinesla te drese? Ker kar je zanimivo, kar se v zavodu Trust, ki smo pobudniki Make in Slovenija, s čim se ukvarjamo, je, kar se tiče uvajanja krožnosti v tekstilno industrijo, ne samo s procesi, proizvodnimi procesi, ampak tudi spremembe v smislu nakupovanja. Ne? In pri kolesarskih dresih, to je en kolesarski dres, ki sem ga sicer res oblikovala, med drugim sem tudi oblikovalka za lastne potrebe, ampak je zanimivo prav to, da je, kar meni bilo zanimivo, je to, da večinoma so kolesarski dresi v slovenskih podjetjih, ki nudijo tak produkt, so izdelani tudi po naročilu, ne? In v smislu zmanjševanja odpadkov, tekstilnih odpadkov, bolj preudarnega nakupa, je ta princip, da naročiš nekaj, ne, da je izdelano po meri, samo en kos in ne cela zaloga, ne, je v bistvu nekaj, kar eksperimentiramo, če bi bilo mogoče tudi na druge produktne sfere prenesti tak princip, ne, izdelave po naročilu, po prednaročilu, ne, da, kakor sem rekla, da ni odvečne, odvečne zaloge in posledično odvečnih tekstilnih odpadkov.
Tako, iz česa pa je narejen tale dres? Dejansko so 3 različni tehnološki materijali, umetni materijali, morajo biti umetni materijali zaradi tega, ker to je performance kos. Ta kroj specifično s temi kombinacijami materijalov je tekmovalni kroj. Tako recimo, ko gledamo zdaj Tour de France, nekaj podobnega nosijo naši junaki in tudi drugi kolesari, ker material mora biti, mora odvajati pot, ne smeš se pregrevati in tako naprej. Tako da pri športnih materialih izkušnje slovenskih proizvajalcev so večletne, ker smo izredno športen narod in tudi v smislu ponudbe neke te razvoja novih modelov je tudi toliko znanja, ki ga lahko v bistvu tržimo navzven uspešno. In tudi športni izdelki se mi zdijo, da so ravno taki, da bodo ljudje morda prej naročili kakšen kos, kot naprimer takole srajco, da bo prav za njih izdelan. To so funkcionalni kosi, ki morajo upravljati določeno funkcijo, kadar se gre za nek vrhunski šport, seveda se potem podrazumeva, da so dražji materiali, dražji postopki izdelave in tudi ko investiraš v nekaj, ker je investicija bolj znatna kot pa v en t-shirt kos, tudi za tak kos skrbiš, je tudi nega je temu primerna, več časa uporabljaš, več časa nosiš, se pravi, ne postane odpadek, tako hitro. Tako. Kateri so pa še kakšni drugi kosi oblačil, ki so priljubljeni zdajle pri vas za izdelavo, da si rečete, tole bo šlo pa dobro na trgu čez? Tako bom rekla, nekako smo sfokusirani predvsem na tista oblačila, ki delajo za nas, so delovna oblačila, se pravi oblačila, ki jih uporabljamo vsak dan in morajo biti izdelana kvalitetno, tako pri sami izdelavi kot tudi materiali, da prenesejo veliko pranj in da vzdržijo v bistvu dlje. Tako da se fokusiramo na nič kaj preveč modnega, ampak res na te generične kose, kot so srajce, t-shirti, hlače, ki jih recimo nekdo v svojem delu uporablja kot office wear, bi se reklo, tudi v gostinstvu, so taki kosi, ki se res volumensko, tako, če se gleda lokalno, pa tudi globalno uporabljajo in to je naš fokus. In tukaj vidimo, da lahko nekako slovensko industrijo združimo in da lahko pridemo do nekih takih rešitev v smeri, predvsem v smeri neke kako je izraz, zdaj se ne morem spomniti, da smo samozadostni, kot Slovenija, da v bistvu naša podjetja nas najprej oblečajo, s kvalitetnimi kosi, za pošteno ceno, predvsem to, za pošteno ceno, ne govorimo o cenenih izdelkih, ki so tudi posledično manj kvalitetni in da predvsem to, za lastne potrebe poskrbimo najprej sami. Pa da je tudi bolj trajnostno vse skupaj. Absolutno, seveda, kvaliteta to pomeni tudi trajnost in vzdržnost. Se ne bo tako hitro obrabil ta kos oblačila. Ta se ne bo hitro obrabil. Tudi tukaj je mogoče malce prednost umetnih materialov, seveda ne propagiram neko široko uporabo, ampak umetni materiali res je, da dlje časa razpadajo, kadar so odvrženi in to absolutno je okoljsko je pa vaš cilj, da se ne bi odvrglo toliko. Je pa cilj, da se ne odvrže in tudi zaradi tega tudi govorimo, si pravim, da smo toliko, kolikor smo osredotočeni na neko transformacijo, krožno transformacijo v proizvodni, tako smo tudi osredotočeni v smislu nakupov, spreminjanje nakupnih navad ljudi, da se več časa več investirajo v kose, katere več časa nosijo. Tako, v bistvu, da se
ponovno morajo priti te stare navade nazaj, kot so Tudi imeli naši to. babice in detki. Ne? Se spomnim, moj deda je rekel, da je imel po cel življenje skoraj en par Ja, čevljev, ne. in seveda, in to zraven potegne vse te alternativne ekonomije, bi se reklo, ki se bojo razvile v smeri trajnostne mode, popravila, redizajni, in to se vse bolj vrača in tudi ljudje se vse bolj jih zanima, kako lahko sami podaljšajo življenjsko dobo svojih oblačil, s tem, da jih zakrpajo, s tem, da jih predelajo, s tem, da jih okrasijo in tukaj so vse ta ročna dela, ne, ki so jih naše babice seveda se tem izučile kot del njihove izobrazbe, splošne izobrazbe, se nekako vračajo. In tudi povezovalnica kot ta prostor, v katerem danes smo, je vsaj na področju tekstilstva, seveda tudi drugih industrij, ampak na področju tekstilstva namenjen tudi kot en tak center, kjer lahko pridete in dobite informacije o tem, kaj in kje se proizvaja in se lahko kupi slovenske izdelke in tudi v smislu teh, na kakšne načine lahko ohranjate svoje ljubljene kose, ker marsikdo oblačila se toliko poistoveti, da jih nosi res celo življenje. Dokler in jih čisto tudi ne preda. razpadajo. Ja, ampak tudi lahko predaš naslednji generaciji, narodne noše in tako naprej, kako lahko te izdelke vzdržijo čim dlje v uporabi. Tako, ne, jaz sem tudi že druga generacija, ki je to srajco. Ja. Tako. Petra, na hitro bova skočila v oglase, po oglasih pa nadaljujemo pogovore o dobrih krožnih zgodbah, danes Make in Slovenija in trajnostna oblačila. Stanite z nami, se gledamo po oglasih. Dobrodošli nazaj v našo družbo in v moji družbi Petra Grmek-Grin. Pogovarjava se o izdelkih Make in Slovenija, danes o tekstilnih izdelkih. Petra, prej si omenila, da si oblikovalka. Ja. In kako si potem pa prišla te modne vode? Ja, sem modna oblikovalka, ne, tako da Ja. kako sem mogoče prišla te bolj stališča produkcije. Jaz sem namreč začela v proizvodnji. Po študiju sem bila ena redkih, ki smo imeli tako srečo, da v 90-ih dejansko sem se lahko zaposlila v podjetju, ki je izdelovalo spodnje perilo, tako da sem od vsega začetka videla v bistvu, kaj je tisti pravi kapital slovenske proizvodnje, ne? In to je tradicija, to so izurjene delavke, in to mi je bila, in s tem v bistvu že zelo zgodaj sem vzgojila tole spoštovanje do ravno tega. Potem pa po 12 letih v tujini sem si tudi druge veščine pridobila, bolj v smislu izgradnje blagovnih znamk, in sem tudi sodelovala z marsikatero tujo blagovno znamko, trajnostno blagovno znamko, ki je zdaj kar tako, sicer manjše so, ampak uspešno svoje produkte tržijo globalno. In iz tega sodelovanja je vse več bilo potreb po mikroprodukciji, in ker sem poznala slovenske proizvajalce, sem te tuje blagovne znamke v bistvu pripeljala v Slovenijo. In z tega se je nekako razvilo pač spoznanje, ne, da Slovenija ima, kar se tega tiče, izreden potencial, ne, in v trženju znanja, se pravi za razvoj novih produktov, in v smislu produkcije, ki je mikroprodukcija, ni naravnana na velike količine, in je zaradi tega dostopna manjšim butičnim brandom z visoko dodano vrednostjo. Tu govorimo o premium in luksuznim produktom, bi se reklo, kar tudi našim delavcem zagotavlja, našim podjetjem zagotavlja dober zaslužek in posledično delavcem primerno plačo za svoj trud in delo. In to je Make in Slovenija, ni Made in Slovenija. Seveda promoviramo produkte, ki so Made in Slovenija, znanje Made in Slovenija, Make in Slovenija pa zato, ker pozivamo, ne, izdelujte v Sloveniji. Ne. Ne, tukaj imamo
vso infrastrukturo, ki jo potrebujemo, znanje in pridne roke. Ja, in še posebej za majhne blagovne znamke, za startupe in majhne blagovne znamke, ki so izredno veliko bolj mogoče kot velika podjetja in veliki brendi trajnostno naravnani, ne. Tako da jim je Slovenija mi res lahko nudi tisti ta support, no, ki ga mogoče v kakšnih drugih destinacijah v Evropi ali pa predvsem pa čezoceanski, prekomorski, daljni vzhodno, to sem iskala, na Daljem vzhodnu ne morejo nuditi. Ne, to so v bistvu potem tudi fair trade, ne, oblačila. Ja, absolutno fair trade. Mislim, dostikrat dobim vprašanje, če so izdelki fair trade, ne. Fair trade certifikacija je bila oblikovana predvsem za proizvodnjo recimo v Indiji in tako naprej, kjer so potrebovali tak način preverjanja, da so izdelki izdelani etično. V Sloveniji imamo zakone, ki to garantirajo, ne. Zdaj seveda vedno so neke zlorabe, bi rekla, ampak glede na to, da je tekstilna industrija odvisna od izurjenih delavcev in da vsako podjetje izredno ceni to znanje, ta kapital, ki ga ima v svojih delavcih, lahko rečem vsaj za podjetja, s katerimi jaz sodelujem, da je to delovna sila, ki je izredno zadovoljna z svojim delom in tudi plačilom. Tako, in se potem se tudi vidi na kvaliteti. Se vidi na kvaliteti, ljudje vestno delajo, ne. Ja, seveda, mislim, tako moram reči, s podjetji, s katerimi jaz sodelujem, ni bilo primera, da bi bila kvaliteta, da bi prišlo do vračila ali karkoli takega. Izredno so fleksibilni, izredno so simpatetični, do še posebej teh mlajših oblikovalcev, ki niso še toliko izurjeni, in moram reči, da se tukaj kot poslovni odnosi se sklepajo res taki humani, spoštljivi in na dolgi rok, kar je najbolj pomembno, ne. Tudi trajnost v tem, da se posel sklepa iz sezone v sezono in pride do neke organske rasti in medsebojnega spoštovanja. Gre tukaj v bistvu tudi, se mi zdi, malo bolj tako za to teorijo, ne, kar tukaj vse, filozofijo, no, ne, teorijo, ki zadaj stoji, ne, da ne kupujemo, ne, zdaj tukaj pa samo z očmi. Ne, kako lepa majčka, pa samo 5 evrov stane, ne, in bom pa kar 3 kupila. No, vse to filozofijo poznamo, ne, to je dobro z dobrim, v končni fazi je dobro z dobrim in ta podslogan, bi rekla, nakup z namenom, vse to pa nekako zastopajo etri načela, ne, da v bistvu vsak nakup je pomemben v smislu, da mi kot kupci, kot potrošniki smo investitorji, ne, in mi se sami odločamo, v koga bomo investirali, ne. To je naša mogoče najbolj efektivna volilna pravica, bi se reklo, ne, na en način, ne, in da na tak način v bistvu so ustvarjamo prihodnost. Tako, res je, ne, bolj čisto naravo, seveda, ne, bolj stabilno družbo, več enakosti. Res je. Ne, in če bomo po takih načelih delali naprej, ne, bomo ustvarili veliko lepšo družbo, kot jo imamo, se meni zdi. Tako, Petra, najlepša hvala. Morda še za na konec, ne, kje pa jaz lahko naročim, ne, eno takle kolesarski dres, na primer, ali pa kakšno srajčko, kje pridemo do tvojega kontakta in tvojih sodelavcev? V povezovalnici na Gornjem trgu urnik bomo še uredili. Še naknadno objavili, brez skrbi, na Ljubljana TV bomo poročali. Nekatere izdelke bo bilo možno naročiti tukaj, drugače pa absolutno bom imela kontakte za srajce, pa obleke po meri krojene, to moške obleke. Tudi v tem času, zdaj, ko se lahko spet ljudje poročajo, je tudi to informacijo bomo. Ja, seveda, ja.
Tako da, Petra Grme-Grin, najlepša hvala. Seveda vam. ti na tvoji poti želim še veliko uspeha, ne pa preveč, ne, da ne bo pol zdaj to neka mega tovarna rada. Ne, nikakor ne, tega si ne želimo. Tako, in res čudoviti izdelki, se pa definitivno še kdaj srečamo in jaz moram tudi priti naročiti kakšen kos oblačila. Absolutno. Ne, v čemu me vidiš, v čemu me vidiš? Ja, v eni taki kolesarski pa na kolesu. Če imaš kakšno, tukaj vidim, da piše M gor, ne, jaz mislim, da bi rabo prej kakšen XL. A bomo, pomeri se tudi da. Tako, pomeri se tudi da, ne. Ja. Vse pomeri pa dobro z dobrim. Petra Grme-Grin, Make in Slovenija, najlepša hvala za tvoj čas in pa veliko uspeha še naprej. Hvala tudi vam, cenjeno občinstvo, ostanite z nami, lepo poletje imejte in pa seveda Ljubljana TV glejte. Se gledamo, do prihodnjič.